Pozdravljeni, z vami sem Inga Gantar in danes bomo govorili o stresnem hormonu in zakaj nekateri potrebujejo v svojem življenju neprestano dramo. V glavnem, dejstvo je, da stresni hormon je tisti, ki se proizvaja v nadledvičnih žlezah. In ta stresni hormon se ne aktivira sam, ampak se aktivira lahko ob določeni glasbi, ki vas spomni na nek dogodek, lahko se sproži ob določenem dogodku, ki ga vidimo ali slišimo in se zbudi nekaj, nek celični spomin se aktivira in povzroči, da se v telesu zbudi reakcija, se pravi boj ali beg. Zdaj, če pogledamo, to imamo mi ugrajeno v naše celice, zaradi tega, ker ta sistem nas v bistvu nam je pomagal preživeti v zgodovini, je pomagal pri tem, ker včasih je bilo treba se skriti, če je prišel medved, po drugi strani pa včasih je bilo pa treba iti v borbo, braniti. Zani sem gledala na, ne vem, mogoče na Facebooku, na internetu, sem videla en posnetek, kako je medvedka prišla na vrt od ene gospe in imela je s seboj dva mladička, ta medvedka. In njen pes od te gospe je začel lajati na medvedko in logično lastnica se je ustrašila za svojega kužka in stekla, porinila stran medvedko, pograbila svojo žival, se pravi svojega psa in v glavnem v trenutku rešila situacijo. In to je tisto boj. Ne pomisliš, kaj pa če? Enostavno greš v boj. No in dejstvo je, da določene novice lahko v vašem telesu pač zbudijo podobne neke sprožilce, ki so nekje zapisani. Lahko so povezani z vašo zgodno mladostjo, lahko so povezani s predniki, se pravi, po celičnem spominu se prenašajo spomini tudi 9 generacij, lahko ste pa to samo prinesli kot duša, kot dušni zapis in zdaj rabite to predelati. No in zaradi tega se toliko ljudem, pač zdaj lejte, turbulence so, mrki so, odpuščanja, stvari se spreminjajo. In ja, če zdaj to potenciramo, rečemo, ja, slabo je. Ampak po drugi strani pa, naša zaznava je pa tista, ki odloča, kam bomo šli. Se pravi, jaz lahko moje podpalubje, se pravi, moje celice ne morajo vedeti, a je zunaj vojna, ali je zunaj, ne vem, pomlad, pa sem srečna, kar dejstvo je, da samo s tem, kar jaz občutim, to občutijo moje celice. Se pravi, jaz moje celice lahko kadarkoli programiram na to, da občutijo zadovoljstvo, da se množijo, da se obnavljajo in dobesedno, lejte, zdaj tisti, ki berete, recimo Joe Dispenza, ogromno govori o tem, kako celični spomini delujejo na delovanje našega telesa. Ena zgodba, ki je zanimiva, je noter primer kamboških žena. In sicer te kamboške ženske so se naselile v Kaliforniji in tam je kar precej ljudi, se pravi verjetno izseljencev živelo ali beguncev. V vsakem primeru je bilo zanimivo, da so začele raziskovati pojav, zakaj ženske brez nekega fizičnega vzroka so oslepele. Se jim je slabšo vid, dejansko so potem pregledovali njihove oči, fizično pogleda in so prišli do zaključka, da nič ni narobe, ampak ko je bil pa čas, da pogledajo na tablo in nekaj preberejo, enostavno niso videle. Se pravi, fizično je bil vid popolnoma zdrav, ampak one niso videle. No in so potem začeli raziskovati, kaj se jim je dogajalo in kdaj se jim je začel slabšati vid in je bilo vedno povezano s tem, da je bil strašen teror delan nad njimi, pod nekim diktatorjem so takrat živeli in v glavnem vojaki so jih prisilili ali so jih posiljevali, ali so mogli gledati, kako so njihove drage pobili, kako so jih mučali. V bistvu mogli so gledati neke dogodke, ki so povzročili, da je dejansko prišlo do točke, ko tega niso več zmogli gledati. Niso več mogli videti.
Druga stvar pa, od žalosti so izjokale, so imele zamegljen vid. In pogledajte, vse to, kar je povezano, gledajte, ta podzavest vpliva na naše delovanje telesa. Recimo, kot sem že zadnjič rekla, ne, zdaj pri kiropraktiku, ko mi tukaj odzadi masira, sem prišla do zaključka, da vedno mi sproži s tem, ko mi tle masira ta del vratne hrbtenice, spomin moje duše na eno od smrti. Zaprav sem bila verjetno večkrat ali obglavljena, vem, da sem bila, ali sem delala samomore, ali sem umrla z injekcijami, v glavnem. V vsakem primeru, to je spomin duše, ki ga vlačimo za seboj. In vsak izmed nas lahko preveri, kaj je v njegovem dušnem spominu, kaj recimo nosi kot po liniji prednikov in druga zadeva, kaj nosi od mladosti. Recimo, nekdo, ki je, ko je bil mečkan, recimo, da ga je nekdo pestoval in je padel na tla, se je takrat enostavno ustrašil in se je ustrašil tako za življenje. In mogoče se celo življenje zdaj boji tega, da se mu bo nekaj zgodil, ker je v neprestanem krču in mogoče celo ima podzavestni program, da svojim dragim ne more zaupati. Mogoče, ker dejstvo je, da vse ti programi se prenašajo in je čas, da jih ozavestimo. Seveda vas bom zdaj povabila ta zdravilna molitev dekodiranja, ki je opisana v knjigi Ko ima življenje žur, na strani 412. Dajte to delati sploh za te spomine. Pa pogledajte, kaj je zanimivo, to še nisem počistila. Zdaj mi je dejansko postalo vroče, ko sem sama sebi pritisnila na te točke tukaj zadaj. In sem prišla zdaj točno do zaključka, kaj je povezano z nekim, pri meni nek podzavestni strah, da bom, ne vem, umrla. A vidite, to je nekaj, kar moja duša vleče za seboj in to je moje, kar imam za počistiti. Nisem še naredila meditacije, ravno dejansko prele sem to ozavestila, da imam, to je to, kar imam še za počistiti. Zadnji sem govorila z eno gospo, ki ima grozen strah pred tem, da bi naredila premik naprej v življenju. Tudi sama sem imela to za počistiti in enostavno je rekla, ne morem se premakati, ne gre, stanovanje se ne proda, ne morem iti naprej, ne gre. In dejstvo je, da dokler smo karmično vezani na neko lahko celo okolje, toliko časa ne moramo narediti premika naprej, čeprav si želimo. Enostavno moramo ozavestiti naše rane, potrebujemo določene okoliščine, zato da jih lahko pozdravimo. No in zdaj, če pogledamo, prav iz Joe Dispenza, lejte, tukaj pred sabo imam knjigo Odvadite se biti to, kar ste. Dejansko on piše noter, da nekdo, ki ima potrebo po pomankanju, bo privlačil situacije, ko mu bo manjkalo denarja, časa, in energije. In dajte primer z mišičnim testom, če imate vi potrebo po pomankanju. Ker lejte, če se vrtite non-stop v nekih dolgovih, če, ne vem, zlepa ne pridete na zeleno vejo, če ste vedno v limitu, vedno v kreditih, mogoče imate potrebo po pomankanju. No in zanimivo je, da ta potreba po pomankanju aktivira enake receptorje na celici, kot jih aktivirajo oziroma kot jih imajo aktivirane za tisti ljudje, ki so zasvojeni celo z mamili. Dejansko je tako, kot bi bil hipnotiziran, ne, omamljen s tem, da želiš privabljati situacije, ko ni denarja, ko ti manjka časa, ko ni energije, ko si sesut. In zdaj še eno stvar preverite, svoji podzavesti nosim potrebo po suženstvu. Ravno to sem tudi premišljovala, da mogoče ljudje, ki se ne morejo izluščiti svoje službe, pa vejo, da vsak dan grejo na tlako, pa vejo, da imajo nad sabo nekoga, ki je njihov rabel, pa ne zmorejo narediti koraka naprej. Enostavno jih zadržuje tam in hodijo na tlako. In v bistvu jim zmeraj primankuje denarja. Preverite. Zdaj mogoče se spet sprašujete, kako. Pejte nazaj pogledati, kako naredimo mišični test in mogoče si prav to preberite ali pa zapište, potrebo imam po suženstvu,
potrebo imam po pomankanju in zdaj, če jaz ta trenutek preverim v svoji duši, nosim potrebo po pomankanju, ne, jaz tega nimam. Pa vam povem, da sem nekoč imela, dejansko sem bila brez denarja, zmerom mi primankval časa, imela sem občutek, da ima tisoč stvari za narediti, pa da nobena stvar ni do konca narejena in predvsem sem bila kronično utrujena. Imela sem slabo kri, ja, lejte. In dejstvo je, da vse se da spremeniti. Danes nimam več potrebe po pomankanju in tudi ne živim v pomankanju. Dejansko naravnana sem na vibracijo obilja, ampak obilja vsega dobrega. In ko pogledam na vrt, wow, vse raste. Ko pogledam rože na balkonu, wow, vse raste. Ko na konc koncov posel sem si organizirala tako, da enostavno laufa, da gre. Druga zadeva, no zdaj pa, če se vrnem nazaj na to, da naše celice ne vejo, a je tretja svetovna vojna, ali pa ne vem, da smo na počitnicah. Zato, ker to, kar mi doživljamo z našimi čustvi, to naše celice dejansko občutijo. No in obstaja koherenca, se temu reče. Zdaj, kaj je koherenca? Koherenca pomeni, da ko smo mi v srčni energiji, ko aktiviramo srčno energijo in ko aktiviramo kronsko čakro, se dobesedno naredi povezava med kronsko čakro in srčno čakro in s tem temu se reče koherenca. Se pravi, te valovi delujejo tako enakomerno in ko smo v tem stanju, mi privlačimo zdravje, obilje, vse, kar si zaželimo. In takrat, ko pa naše misli grejo na ta način, zdaj bom pa narisala, ko pa mi, ko pa nismo v koherenci, pa grejo naše misli tako, moram pomiti, joj, moram psa pelati, nisem to, joj, moram to, moram iz stroja zložiti, to se za to. To nastane. In ko smo mi v takem stanju, dajte zdaj vi preveriti, če imate v svoji podzavesti potrebo po tem, da občutite dramo, potrebo po tem, da ste žrtev in še en program, meni ne pripada sreča. Ker pogledajte, če imam jaz v svoji podzavesti program, meni ne pripada sreča, bom vse naredila, da čeprav se bi lahko imela fajn. Zdaj, ena gospa rekla, veš, pa sem s prijatelji na kavi, pa že razmišljam, da moram psa pelati. Pa mi ni jasen, kaj. Aha, potreba po tem, da ne, jaz si ne zaslužim sreče. In zdaj pomislite, greste na kavo, se imate fajn, uživate, vi pa že razmišljate, kako morate cuna dati prat, pa stroje treba zložiti, pa pse treba pelati, pa ne vem, mačke pokidati, ne vem, vse živo je treba narediti. Namesto, da bi uživali v tistem trenutku. No zdaj pa kako naredimo to, da povečamo to koherenco med srcem in med možgani? Dejstvo je, da lahko to aktiviramo z lepimi spomini. In dajte poiskati, mogoče si poišite neko sliko in tisto sliko nekam dajte, da vas bo vedno spominjala na srečne dogodke. In dajte si dva dogodka. Eden, recimo tisti, ko ste občutili srečo, veste, ko vam duša vriska od sreče. Ta spomin. In drug spomin dejte, ko ste občutili srečo tudi z drugimi ljudmi, mogoče ste bili v naravi. Recimo, ko jaz zbiram te moje spomine, en spomin je tak, ki mi poboža dušo, je vedno povezan z mojo srednjo hčerko, ko je joj, toliko takih lepih spominov imam. Ko je bila še čist mečkana, ko je prinesla rožico, 2 leti je bila stara, pa rekla, mami, jozico imam zate, ja, da te imam. A veste tisto, ko se kar stopiš. Pa potem enkrat drugič se spomnim, ko sta ta mali 2 hčerki, ko sta plesali in Anja gre in se našminka, pa reče, a je to sklita kamela. Snimala sem jih. A pa če se spomnim, ko sva Saro, ko je bila še čist mečkana, sva hodili po gozdu, pa sem rekla, veš, gobice je treba poklicati. In je hodila po gozdu in je klicala, gobice, gobice. A veste, to so spomini, ki mi
vedno, vedno napolnijo moje srce z radostjo. To je nekaj, kar mi poboža dušo. To so najbolj srečni trenutki mojega življenja. In zdaj drug tak spomin, ki ga pa imam, ki pa pol za povezavo, smo pa šli z enimi prijatelji in smo hodili 3 dni okrog Triglava. In dejansko je bila slaba napoved takrat, vsi so bežali stran, mi pa gor. In smo rekli, v najslabšem primeru bomo kartali v koči gor na Planiki. In dejstvo je, da po enem čudežu je pač vreme je bilo v redu, nikjer nikogar in smo potem šli na prehodavce, pa potem po Sedmerih jezerih dol in smo gledali svisce, kako se hranijo in nikjer žive duše. Dobesedno v 3 dneh smo mogoče srečali nekaj ljudi, pa še te so bili Čehi, ker niso očitno poslušali vremenske napovedi. In ko pridemo na, mislim, da je koča pod Bogatinom in ali pa kočna komna, tam nekje, in razlagamo, kako smo se dobro imeli, kako je bilo sonce, kako je bilo neverjetno, pa reče tista oskrbnica, je rekla, men pa tej prijateljci, je rekla, vidve sta čarovnice. In so se začele smeti, so rekla pa se, da deleč to vid. Toliko smo se fajn imeli in to je bilo men 3 dni neverjetnih, tudi mogoče zaradi tega je moja duša tako pela, ker takrat so bile moje punce še manjše in kamarkoli smo šli, jaz sem ves čas štela otroke, ves čas sem bila v neki napetosti, šteješ otroke, skrbiš, ama ta to, ves čas za nekoga skrbiš, takrat sem pa samo sebe pelala na sprehod in mi je bilo wow. Veste, in to je tisto, kar poveča ta občutek zadovoljstva v nas noter, lepi spomini. Ja, res je, da vas učim, da poiščemo boleče spomine in jih počistimo. Ampak po drugi strani vas pa tudi učim vizualizacijo. Se pravi, da usmerimo energijo tja, kamor želiš. In eno stvar, če želimo, da smo v tej lepi energiji, pomembno, da poiščemo zavestno lepe spomine in da damo fokus na to. In zato je to pomembno, da zjutraj, ko začnem recimo jaz, moj jutranji ritual, ko vzamem karte prehodu na vodobo in jih zmešam, prižgem svečko in rečem hvala svetle sile za nov dan, hvala za mojo družino, hvala za to, ker sem se zbudila, hvala za to, da diham. Eno sliko imam mojih otrok tam in mi je tako, a veste, že vsako jutro mi je tako, wow, nov dan je. In ne nazadnje, lejte, tudi zjutraj, če slište ptičke, pa vem, da jih v Sloveniji vsi slišimo, ker je to kmečka na vas, ali naša Slovenija. In dejstvo je, da lahko naravnamo svoje ušesa na vse to lepo. In prišla je karta ven, molitev in meditacija. Moj duh je miren, povezana sem z izvorom. Ta karta je močna in vam bom zdaj tudi prebrala to sporočilo. To je karta številka 24. Jaz sem ženska in sem blagoslovljena. Blagoslovljeni so vsi, s katerimi prihajam v stik. Blagoslavljam vse, kar si želim, da se izboljša. Napolnjuje me božanska svetloba, ki se preko mene steka na zemljo. In prav ta, jaz sem ženska in sem blagoslovljena. Poglejte, mati Tereza je molila samo en del zdrave Marije, se pravi zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami. In zdaj, če gledamo, mati Tereza je bila blagoslovljena med ženami. Se pravi, jaz sem ženska, ki sem blagoslovljena. To je lahko afirmacija. Veste, to je lahko afirmacija in si jo lahko ponavljate. Jaz sem ženska in sem blagoslovljena. In zdaj pogledajte, če ste ženska, ki ste blagoslovljena, pomeni, da vam vse uspeva, da imate čudežen dotik, da imate čudežne moči. Pomeni, da se vam lahko uresničijo stvari. A veste, blagoslov je nekaj, kar je tako čarobni prah. In druga zadeva, moč blagoslova je tako močna, da ko druge blagoslavljamo, s tem posipamo čarobni prah in enostavno se stvari uredijo. No, pojmo še na naslednje sporočilo. Bitje svetlobe.
Jaz sem bitje svetlobe, jaz sem bitje luči. Moje srce je polno brezpogojne ljubezni. Ta karta je čudovita, 55, res je čudovita tale karta. Katrca imamo pa mi, ja. Naša Karla. Naša Karla je mucka drugača, veste. Bitje svetlobe, jaz sem nosilka luči. Poslana sem, da kot sonce svetim ljudem. Jaz sem angel sprememb. Vsako jutro si vzamem čas, da me energije jutra napolnijo. Svetim z ljubeznijo. In ta svetloba, lejte, svetloba je nekaj, kar ima spektar vsega. Svetloba je tista, ki je, lejte, mavrica ne vsebuje nič črne. In zato dejte se obleči to mavrične barve. Dejte na sebe svetlobo in dejte v sebe svetlobo. In zdaj tiste misli, lejte, ki se vrtijo, to nosi temo. To nosi temo, tega ne potrebujemo. Bom zdaj v kratkem posnela še en video o osnovi DMT, to je v bistvu ena snov, ki jo proizvaja epifiza. Epifiza je pa povezana z direktno stvarstvom. No in naslednje sporočilo pa je, spet bitja svetlobe me ljubijo, čarobni samorogi in vilinska bitja. No, to je pa zadnje sporočilo za nocoj, ali pa za danes, tole je zdaj nocoj, kar snemam. Poglejte, še to vam preberem, 40, ko sem v srcu, jih čutim. Z njimi se z lahkoto sporazumevam. Svetlobna bitja delujejo skozi mene in mi pomagajo. Jaz sem Milina. Svoje sposobnosti v celoti izražam in v celoti živim. In dovolite si slišati čarobna bitja. Lejte, jaz verjamem, res verjamem v to, da nas obdajajo bitja, ki niso vidna. Ta mitološka bitja, ki, a ne, škratki, pa vilinska bitja, pa tako naprej. Naši predniki so imeli verovanja, da obstaja boginja živa, da so sojenice in tako naprej. Ne, potem s krščanstvo je vse to odpadlo in dejstvo je, da kaj pa če je kaj res, če je več res, kar nas je naučilo krščanstvo. Mogoče je pa res. Mogoče so pa resnično čarobni samorogi, pa jih ne vidimo. Mogoče so zmaji na drugi dimenziji in jih ne zaznamo. In jih mogoče zaznajo mehni otroci, ki jih vidijo in mi rečemo, ma namišljenega prijateljčka. Mogoče ga pa res vidi, mogoče pa je to okrog nas. In smo mi tako močno blokirani, da ne zaznamo. Jaz bolj v to verjamem, v to drugo, da smo tako močno blokirani, da ne zaznamo vsega tega, te širine, ki je okrog nas, da hodimo tako kot konji s plašnicami in ne vidimo nič in ko dovoljmo zaznava to, kar je, takrat se odprejo nova obzorja. Tako da, ja, uživajte, imejte se lepo, delajte na sebi in dajmo še mogoče zdaj le zadnje sporočilo Osho Zen Tarot. Da vidimo. Eno sporočilo, ki je pomembno za vas, ki ste uspeli do konca pogledati tale video. Da vidimo. Odgovor se skriva v prejšnjih življenjih. Vam pokažem karto. Prejšnja življenja so tista, ki se zakodirajo na DNK duše. In dejstvo je, da to vlečemo za seboj in dokler tega ne počistimo, čeprav marsikdo reče, pa ne se ukvarjati s tem, ja, mogoče pa se prav zaradi tega ne moramo premakniti naprej, ker smo tako močno obremenjen iz prejšnjih življenj. Tako da, ja. Uživajte, imejte se radi in delajte na sebi.